Znova pozdravljeni nazaj v našo družbo, torej sliko smo v Beltincih, kjer je pred nami pričetek 27. sezone slovenske ženske nogometne lige. Osmerica ekip se bo pomerila za naslov državnih prvakin, naslov pa branijo Ljubljančanke, torej ženski nogometni klub Olimpija. Napad za Beltince, brez nedovoljenega položaja in gol, 1-0. Vodstvo domačih nogometašic, strelka pa številko 7, Špela Kobel, 5. minuta srečanja in Beltinci vodijo z 1-0. Dober začetek za domače nogometašice, ki so torej preko Špele Kobel v 5. minuti srečanja povedle z 1-0. Tole se daje priložnost in izenačenje, 1-1. Prva prava priložnost za Ljubljančanke, ki so se vrnile nazaj v tole tekmo, 1-1. In znova je vse odprto, prva malce večja napaka domačih nogometašic. Poglejmo. Ali lahko Ljubljančank je povedel, odlična reakcija Zale Meršnik, ki je ubranila tale izredno nevaren in kakovosten strel, mislim, da je Ana Milović, sedaj je nekaj več prostora za Ano Milović, na levi strani je sama in gol, 1-2. Ana Milović, Olimpija vodi proti napacamo, stojna akcija Ane Milović. Tam je bila na drugi vratnici sama Mija Kalašić, vendar Ana Milović je bila tule dovolj suverena, dovolj odločna. Tole pa je priložnost za odgovor Beltincev, ki lahko izenačijo. Poglejmo se, da je tole priložnost in 2-2. Ekspres izenačenje za Beltince. Vodstvo Olimpije ni trajalo ravno dolgo, samo 2 minuti, praktično iz prvega pravega napada so Beltinci prišli do izenačenja na 2-2. Prostora Ljubljančankam, da pridejo sploh do možnosti, do zadetka, šele priložnosti. Tole sedaj lepa podaja in gol, 3-2. 87. minuta proti napad Beltincev, ki znova vodijo. Tokrat pa strelka Neli Hoffman, če sem dobro videl. 3-2, hiter proti napad Beltincev in vodstvo domače ekipe drugo danes. 87. minuta, popoln preobrat. Tole je strele mimo gola in konec tekme. Zmaga za Beltince, 3-2 in Olimpija je po 4 zaporednih zmagah na medsebojnih tekmah danes klonila.